Torej, zmaga, ki je bila tako rekoč nujna danes. Ja, zelo nujna. Mislim, da je bila tekma zelo pomembna. Nekaj tudi zaradi tega, da ne končamo na zadnjem mestu. Videlo se je, da je tekma nervozna, dosti živčna. Videlo se je, da je Mura zelo dobra ekipa, ki je zadnja na lestvici, z zelo dobrimi posamezniki. Danes smo odigrali eno pametno, v bistvu bolj zavzeto kot gledljivo, ampak mislim, da na trenutke smo odigrali dobro. Prvi polčas imeli 3 lepe priložnosti, ki nismo konkretizirali. Nekje v drugem potem nam je to uspelo. Mura je tudi imela svoje priložnosti. Vendar tako, mislim, da nismo nič ukradli, zmagali smo zasluženo. Tako da vidi se, da mogoče ekipi nekaj manjka, ampak bomo probali to nadomestiti kasneje, če bodo možnosti. Moti me to, da v bistvu glede na spremembe, ki smo jih doživeli v letošnji predsezono, da ni v bistvu realno mnenje od nasplošno do okolice in tudi, da lahko bi bili boljši, ampak je tudi to neka realnost, ne. Zdaj, če imaš malo več sreče ali pa ne, zdaj smo imeli dosti smole do tistih 2 tekem z Rudarjem. V bistvu tam nas je pripeljalo v neko situacijo, ki smo mentalno slabi in da smo slabo igrali. Tudi danes igra ni bila tekoča, ker se je čutilo neko živčnost, vendar to se z rezultati, če jih narediš, nekje potem popravlja. Samo moraš jih pa delati in v tem trenutku je težko. No, danes ne samo zmaga, ampak tudi vrnitev strelca Žigona. Ja, zelo sem zadovoljen za njega. On tudi potem, ko se mu je ustavilo, imel veliko priložnosti. Ni mu šla noter, tako da danes se je to malo obrnilo na pravi tekmi. In smo zelo zadovoljni, da smo zmagali to tekmo, ampak borba do konca bo še zelo velika, ker vidimo, da ekipe so dobre, te okoli nas in nas čaka težko delo. Torej, kakšen je vtis po tem gostovanju, ko ste igrali proti neposrednemu tekmecu za obstanek? Ja, po tekmi žalostni, razočarani. In tisto, kar smo se najbolj bali, se je tudi zgodilo drugi polčas. To je naša 3. tekma v 6 dnevih, vsak drugi dan tekma, malo preveč za nas in drugi polčas je bilo to vidno, tudi pri fantih. Tisti zgodnji gol verjetno na začetku drugega polčasa vas je kar precej potolkel? Ja in ne vem, če nas je potolkel, ampak mi smo poskušali za svojim načinom igre nadaljevati, kljub prejetemu zadetku ni nam šlo in tudi z 11 metrov nismo uspeli zadeti. In to so neke tekme, ko imaš včasih občutek, da bi 3 dni igral in ne bi mogel dati gola, ampak sam povezujem to z utrujenostjo. Torej vas ni zavedlo to, da ste 2-krat zapored zmagali, Gorica 2-krat zapored visoko izgubila? Mislim ne, če gledamo samo prvi polčas, kontrola tekme, ogromno iz naše kontrole, tudi kornerjev, nek zadnji pas nam je manjkal, finesa v zaključku, malenkost hitrejši v akcijah in to v drugem polčasu je pa bilo še malenkost slabše. Sedaj še proti Mariboru za zaključek? Ja, jaz edino, kar lahko rečem, da verjetno tekaško bo tekma veliko boljša kot danes, vsaj z naše strani.